Dragi učenci 8. razredov, pozdravljeni. Za začetek, tako kot vedno, najprej upam, da ste vsi v redu. In druga stvar, ki jo iskreno upam, je, da delate sproti za šolo, ne samo pri geografiji, ampak pri vseh predmetih. Preden vam napovem temo današnje ure, hitro nekaj ponavljanja. Vzemite v roke atlas, odprite ga na strani 132. In za začetek, torej, ko ste pripravljeni, nadaljujte z ogledom tega posnetka. Za začetek najprej, kako razdelimo Ameriko, na katera dva načina razdelimo Ameriko, torej eden je naravno-geografski, drugi je družbeno-geografski. A se še spomniš, kako se to razdeli? Ok, ko si to pokažeš, potem zvadi na tem zemljevidu, kako razdelimo, na katere enote razdelimo Severno Ameriko. Ja? Si naredil to? Nisi tako hiter, moraš malo pauzo pritisniti na posnetku in vse pokazati. Poglej po zvezku, če si pokazal vse, kar imamo v zvezku zapisano. Ko si to storil, nadaljuješ na razdelitev Srednje Amerike na naravno geografske enote. To stori, pauzo pritisni, nadaljuj z ogledom šele potem, ko si torej storil. Preveri se v zvezku, če si vse pokazal, kar si mogel pokazati. Dobro, no, zdaj se pa spomnimo še, kaj smo zadnjo uro geografije nadaljavo, o čem smo se učili, o čem smo se pogovarjali. Med drugim smo tudi izpostavili nekaj rdečih besed, štiri rdeče besede. No, ponovi, če veš, kaj so to mestici, kaj so to mulati, kaj so to zambi in kdo ali kaj so to kreoli. Tako nekaj dela uvodoma, kot da bi bili pripravi v uri geografije, kot da bi postavljal ponovitna vprašanja. Upam, da ste znali na vsa ponovitna vprašanja dobro odgovoriti in sami sebi lahko pišete neke dobre zabeležke. Tako, ko smo s tem opravili, pa kar pojdimo naprej s snovjo. Zdaj, nekaj ur nazaj že, ko so se začele tele izredne razmere, smo se mi ravno lotevali Latinske Amerike. V prejšnjih dveh urah smo si ogledali Srednjo Ameriko kot del Latinske Amerike, no, danes pa začenjamo Južno Ameriko kot del Latinske Amerike in si kar naredite naslov Južna Amerika. Ko boste to naredili, nadaljujte z ogledom posnetka, do takrat pa pritisnite pauzo. Tako, upam, da ste naredili naslov. V današnji uri bomo uporabljali učbenik in atlas sveta, tako da upam, da imate oboje odprto na mizi. Najbolje je imeti odprt atlas kar na strani 132, 133, tam, kjer smo že gledali. Učbenik pa si odprite na strani 90, 91. No, vedno, kadarkoli se lotevamo neke nove celine oziroma nekega novega območja, vedno najprej pogledamo glavna zemljepisna imena. In tudi na primeru Južne Amerike bomo to naredili in sicer s poudarkom na tista zemljepisna imena, ki nam opisujejo relief Južne Amerike. Nekaj dela bo z učbenikom. Zakaj? Zato, da uporabljate to vašo veščino branja, za katero sicer pogosto ne veste, zakaj bi jo lahko uporabljali. A je tako? No, in tudi zato, da uporabljate tisti dve kili možgancev, ki jih nosite v svoji glavi, da vam dren ne delajo, oziroma če se sprašujete, zakaj jih imate, zato jih imate, da jih uporabljate. No, učbenik boste prebrali, v učbeniku boste prebrali, na strani 90 se začne. Vklopite logiko, kje na strani 90 bi se pa lahko začelo. No, in nekaj boste prebrali na strani 90 in potem še en odstavek
na strani 91. Skušajte si odgovoriti na to, kako razdelimo relief Južne Amerike, in dam vam naslednje navodilo. Takole si zapisek uredite. Torej, namik nižavja so najbrž tri, nižavja si dajte pod zadnjo zabeležko, ostale tri pa na prvo mesto. Kajti kasneje bomo nižavjem še nekaj dodali. Torej, preberite tista dva odstavka v učbeniku na strani 90 in pa 91. Potem, torej, si izpišite, ne čakati, da bom jaz povedal, ker ne bom povedal, kaj je pravilni odgovor. Pravilni odgovor je zapisan noter v učbeniku, zelo jasno, tako zelo jasno, da če ga ne prepoznaš, se moraš truditi, dokler ga boš prepoznal, ker sicer je nekaj narobe. Torej, in ko boste to izpisali, je vaša naslednja naloga, da v Atlasu na strani 133, najlepše se vidi na strani 133, ta zemljepisna imena najdete. No, in ko jih boste našli, preučite še njihove nadmorske višine in pomislite, kaj vam te nadmorske višine povejo o nastanku tega reliefa in tudi, kaj se nahaja v notranjosti tega reliefa. Se veste, v povezavi s starostjo površja. Najprej uporabite logiko, lastno razmišljanje, če še niste prepričani v ugotovitve svojega lastnega razmišljanja, potem namik v zgornjem odstavku, v prvem odstavku na strani 91 zgoraj, je v tej starosti tudi nekaj omenjeno v starosti tega površja. Tako, sedaj imate nekaj minut lastnega dela, recimo 5 minut, po 5 minutah nadaljujte z ogledom tega posnetka, sedaj pa pritisnite pauzo. Tako, upam, da ste svoje delo opravili, tako kot smo se dogovorili. Veste, da vedno držim svojo obljubo, če sem rekel, da ne bom povedal, kaj je pravilni odgovor, ker to piše noter v učbeniku, potem ga pač ne bom povedal, ne? Gremo naprej. Sem pa rekel, da bomo pri nižavjih nekaj dodali. In sicer dodali bomo še eno nižavje, ki je bilo izpuščeno v tem uvodnem opisu. To nižavje se imenuje Pampe. Pampe. In pa dodali bomo še en del površja, ki je bil tudi izpuščen v uvodnem opisu. To je pa planota Patagonija. Planota Patagonija. Ko si boste to zapisali, pojdite pogledati v Atlasu, kje se to nahaja. Pampe boste našli nekoliko zahodno od Laplatskega nižavja, planoto Patagonijo, pa v bistvu dol na tem repku južnoameriške celine vam lepo piše Patagonija. No, na tem mestu naj še nekaj povem o Pampah. Pampe je ime pokrajine, hkrati pa se izraz Pampe uporablja tudi v Južni Ameriki za pokrajino oziroma za vrsto rastlinstva, ki je značilno za to pokrajino Pampe. In mi v bistvu že poznamo en drugačen izraz zanjo. Namreč, mi smo rekli, da Evropi je za celinsko podnebje značilno kakšno rastlinstvo? Travniško ali stepa. No, in v Severni Ameriki smo rekli, da je za celinsko podnebje, tako kot vse povsod po svetu, tudi za celinsko podnebje Severne Amerike, značilno travniško rastlinstvo ali stepa. Vendar v Severni Ameriki tej stepi
Rečejo, kako že? No, pomisli. Prerija. No, v Južni Ameriki je zgodba enaka. Tej visokotravni stepi, ki je značilna za pokrajino Pampe, oni rečejo kar Pampe. Torej, kadarkoli oni rečejo Pampe kot tip, kot vrsta značilnega rastlinstva, v bistvu to ni čisto nič drugega kot visokotravna stepa pri nas oziroma kot prerija v Severni Ameriki. Tako, sedaj si pa poglejmo še prerez čez relief Južne Amerike. Tule imamo en zelo lep prikaz. Rekel sem vam že, da bodite pozorni na nadmorske višine tega reliefa in da razmišljajte, kaj vam to pomeni, kaj vam to pove o neki preteklosti oziroma o neki, da rečem temu, vsebini, ki se nahaja v notranjosti tega reliefa, pa tudi v vplivih tega reliefa na življenje, na podnebje, ki ste ugotovili, da bo že naša naslednja tema in je vedno najpomembnejša tema pri geografiji. Torej, glejte, tule imamo Tihi ocean. No, in potem ob obali Tihega oceana se relief zelo hitro dvigne gor v Ande. Ande ali Kordiljere. To si tudi še pripišite, če si niste iz strani 91 pripisali izraza južnoameriške kordiljere, ki je bil odebeljen. Torej, to si pri razdelitvi reliefa pripišite. Torej, imamo tule Ande, no, potem vidite, da so zelo visoki, torej so logično, katere vrste po nastanku gorovja so najvišje gorovje na svetu. So mlado nagubana gorovja. Koliko je že rudnega bogastva v mlado nagubanih gorovjih? Običajno malo. No, potem se pa spustimo dol na drugo stran v nižavja. Tule imate eno nižavje, ki je pri meni deležno nekoliko popusta. Ta Gran Chaco, bomo kar poenostavljeno rekli, je del La Platskega nižavja vzdolž reke Paragvaj. No, in potem se dvignemo v dokaj nizke, če jih seveda primerjamo z Andi, planote in višavja, kjer smo izpostavili Brazil, kjer imamo tule izpostavljeno brazilsko višavje. No, zgleda zelo nizko, vendar poglejte njegovo nadmorsko višino. Če niste bili na to pozorni v Atlasu, glejte zdaj. Torej, je tam nekje do 2000 metrov nadmorske višine ali pa saj do 1000 metrov nadmorske višine. Glejte, za občutek kralje nekje na 400 metrih nadmorske višine. In ko se bomo pogovarjali o življenju v vplivu reliefa na podnebje v Južni Ameriki, takrat vas bom še enkrat spomnil na to, kar bom že zdaj le povedal. V Sloveniji se da živeti samo tja nekje do, oziroma preživeti samo nekje do 1300 metrov nadmorske višine. Potem postane že enostavno prehladno, da bi človek s svojim lastnim delom lahko tam preživel, torej da bi se ukvarjal s kmetijstvom. No, tu pa vidite, o kakšnih nadmorskih višinah se sploh v Andih pogovarjamo. K temu se bomo v nadaljevanju še vrnili. No, in potem spust k obalam Atlantskega oceana. Glejte, 2000 metrov je ogromna višina. Redko, samo nekaj najvišjih vrhov v Sloveniji gleda nad 2000 metrov. Ampak, ko gledamo tale prerez čez Južno Ameriko, se nam zdi, pa da so to neki škrati pikolinoti tlele. Pa govorimo o 2000 metrih. To pa zaradi tega, ker so v senci čez 6000 metrov visokih Andov. Pa to je skorda nepredstavljivo. Nepredstavljivo za
za vse tiste, ki smo zaenkrat uspeli videti samo najvišje vrhove slovenskih gora. Tako, preden nadaljujemo z naslednjo temo, se mi zdi pomembno, da še enkrat, dvakrat greste čez razdelitev reliefa Južne Amerike, da si zapomnite, kaj so mladonagubana, kaj je mladonagubano gorstvo, kaj so stare planote oziroma višavja, kje so nižavja. Zakaj? Zato, ker naša naslednja tema je podnebje in seveda podnebni dejavnik, pomemben podnebni dejavnik je tudi relief. Če teh zemljepisnih imen reliefa sedaj ne boste usvojili, potem vam bo težje razumeti razlago podnebja. Zato res najprej to utrdite in šele potem pojdite naprej v posnetku na razlago podnebja Južne Amerike. Pritisnite pavzo, nadaljujte, ko ste pripravljeni. No, recimo, da vam zaupam, da ste naredili pavzo, da ste si na jasnem z zemljepisnimi imeni in da lahko zdaj nadaljujemo. Torej, drugi del današnje ure bo pregled podnebnih dejavnikov, torej kako podnebni dejavniki vplivajo, ustvarjajo, preoblikujejo podnebje Južne Amerike. No, in to je eno izmed, torej pravzaprav ne eno izmed, to je zadnja celina, na kateri bomo pogledali preplet součinkovanje podnebnih dejavnikov. Ostajata nam namreč samo še severni pa južni pol, kjer pa je pravzaprav en sam podnebni dejavnik, ki vpliva na podnebje severnega in južnega pola. Tako da še zadnjič prisluhnimo, še zadnjič naredimo to ponovitno vajo v razumevanju delovanja podnebnih dejavnikov na neko celino. Kako torej ti podnebni dejavniki zakuhajo raznoliko podnebje na neki celini. Tokrat smo že to naredili, da je najbrž odveč, da vas vprašam, s katerim podnebnim dejavnikom bomo začeli, kateri je tisti najbolj prvi. Ampak sem prepričan, da če zdaj le rečem, napišite ime najpomembnejšega podnebnega dejavnika, ker zapišite si ga. In da ko ga bomo odprli, da vas bo pet v zvezku zagledalo napačno napisan prvi najpomembnejši dejavnik. No, kar naredimo vajo, a gremo stavit. Vsi tisti, ki ste se zmotili, a boste to kul, cool, a boste tok pogumni, da boste povedali, da ste se zmotili? Malo dvomim. No, seveda, najpomembnejši dejavnik v večini primerov, če ne skoraj vseh primerih, je geografska lega, konkretno njen del oddaljenost od ekvatorja. Oddaljenost od ekvatorja. Torej, saj že vemo, kako to gre. Bliže smo ekvatorju, bolje vroče in bolj kot smo stran od ekvatorja, bolje hladno. Zakaj? Bliže kot smo ekvatorju, bolj pod pravim kotom padajo sončni žarki na zemljino površje, zaradi tega zemlja od sonca dobi več toplote in bolj kot gremo stran od ekvatorja, pod manjšim, pod bolj ostrim kotom padajo sončni žarki na zemljino površje, zaradi tega zemlja dobi manj toplote od sonca in zaradi tega so temperature nižje. In najprej, torej, če si sploh želimo pomagati, če sploh želimo razumeti oddaljenost od ekvatorja, moramo najprej pogledati, v katerih geografskih legah leži Južna Amerika. Torej bomo odprli stran 133 in bomo pogledali, katera je najbolj severna točka Južne Amerike, katera je najbolj južna točka Južne Amerike in preverite, če slučajno gre čez Južno Ameriko kakšen ekvator ali kakšen povratnik,
Poznamo še kakšen vzporednik z imenom tečajnik, preverite, če gre še morda to čez Južno Ameriko. Potem naslednja stvar, ki jo ponavljamo že v šestega razreda naprej. Nisi mogel šestega zaključiti uspešno, če jih nisi znal našteti srednoči po vrsti so toplotni pasovi, pa se mi še nekateri v koncu osmega razreda švercate in jih ne znate našteti po vrsti in potem vas to tepe vsako pot pri ustnem in pri pisnem ocenjevanju. Upam, da zdaj ob koncu osmega razreda mi že verjamete, da se toplotnim pasovom pri geografiji pač enostavno ne da izogniti. Torej, ponovi sam pri sebi, kako grejo po vrsti toplotni pasovi. Kje so meje med njimi? Sedaj pa se zazri na zemljevid Južne Amerike in poglej, kateri toplotni pasovi se torej nahajajo v Južni Ameriki. In ko boš to ugotovil, potem pomisli, če leži v tropskem toplotnem pasu, kakšne so tam temperature celo leto. Če leži slučajno, morda v subtropskem toplotnem pasu, kakšne so tam temperature večino leta? Smo rekli 9 mesecev dolgo vroče poletje, nekaj 3 mesecev dolga topla pomlad. Če morda leži v zmerno toplem toplotnem pasu, jaz ne vem, vi morate to vedeti, ne? Če morda Južna Amerika leži v zmerno toplem toplotnem pasu, kaj je glavna lastnost zmerno toplega toplotnega pasu? Da je tam podnebje približno takšno kot v Sloveniji. To pomeni, da ima 4 izrazite letne čase. No, nadaljujmo. Naslednji toplotni pas po vrsti je subpolarni toplotni pas. Če morda leži Južna Amerika v subpolarnem toplotnem pasu, kakšne so tam podnebne lastnosti? Precej leta, več kot pol leta dolga zima, ena kratka hladna, kakor pomlad. No, in če morda Južna Amerika leži v polarnem toplotnem pasu, kakšne so tam lastnosti podnebja? Celo leto temperature v glavnem pod nič, v glavnem globoko pod 0 stopinj Celzija, torej govorimo o eni sami dolgi, mrzli zimi. Seveda pa je stvar učenca ob koncu osmega razreda, da sam ve določiti, v katerih toplotnih pasovih leži Južna Amerika. Zdaj imaš pa 3 variante. Ali boš dejansko pobrskal po spominu, ali pa po svojem zvezku, pa boš dobil ta odgovor, ali boš tok len, pa boš rajš poklical prijatelja, ej, koga je zdaj Tomšič hoče, koga, a mi ti poveš, kaj je pravilen odgovor, ne? Ali boš morda celo tako len, da boš rekel, ma briga mene, mogoče pa to ne bom vprašal. Sam se vemo, kaj to pomeni. Če upaš, da ne boš vprašan, potem si zagotovo vprašan prav to. Tako zmeri je vedno bilo in vedno bo. No, nadaljujmo naprej. Malo za šalo, bolj za res. Naslednji podnebni dejavnik. No, na seznamu vseh mogočih podnebnih dejavnikov. In če se spomnite podnebja Afrike, če se spomnite, v katerih toplotnih pasovih leži Afrika, in če zdaj na hitrco primerjate Južno Ameriko z Afriko, ali sta si po glede na lege toplotnih pasov kaj podobni? Sta si, nekoliko sta si. No, pomisli, kateri podnebni dejavnik smo izpostavili kot drugi najpomembnejši pri Afriki. Če se ne spomniš, pa pobrskaj po zvezku, če že ni šlo brskati po spominu. No, drugega, kot drugega najpomembnejšega smo izpostavili stalna območja zračnega pritiska, tlaka oziroma pritiska. Ko si boste to zapisali in že v bistvu ob tem, ko si zapisujete, že razmišljate, kakšna območja zračnega tlaka ali pritiska poznamo. In kakšno je značilno vremensko dogajanje za eno in za drugo območje zračnega pritiska?
In vzdolž česa je eno območje zračnega pritiska, in vzdolž česa je drugo območje zračnega pritiska. No, to so ena taka uvodna vprašanja, da testiraš svoje znanje podnebje, ne samo, da čakaš mene, da ti bom vse povedal. Torej, najprej gremo gledat, ali gre čez Južno Ameriko ekvator. Poglej, če je kje odebeljena črta, na kateri ne moreš verjeti, piše ekvator. No, če boš ugotovil, da slučajno to gre čez Južno Ameriko, potem pomisli, vzdolž ekvatorja, vse posod po svetu, smo se pa na primeru Afrike to učili, tam sijejo sončni žarki cel dan pod skoraj pravim kotom, torej pod zelo visokim kotom, kar pomeni, Zemlja dobi celo leto zelo veliko energije od sonca, zaradi tega je močno izhlapevanje, zrak se dviguje in ker gre gor, ker izhlapi gor, mora past tudi dol. To pomeni, vzdolž ekvatorja, vse posod po svetu, je stalno območje, kjer vsak dan popoldne dežuje, no in ker se zrak zelo dviga, ves čas se tam dviga, je pri tleh več ali manj zraka? Manj zraka. To pomeni, da je pri tleh več ali manj. Ali več ali manj zraka pritiska na ljudi na površju? Ja, če se zrak dviguje, ga je pri tleh skozi manj. To pomeni, da je vzdolž ekvatorja vse posod po svetu stalno območje nizkega zračnega pritiska, za katerega je značilno, da v glavnem vsak dan popoldne nastajajo vročinske padavine. Z drugimi besedami, vzdolž ekvatorja imajo celo leto deževno dobo. No, zdaj pa poglejmo, če imamo pa morda, če gresta čez Južno Ameriko tudi kakšna povratnika. Poglejte, koliko povratnikov poznamo. 5, 6, 7, 8, 10, 2, severnega in južnega. No, poglejte, če kakšen od teh dveh gre. Kako že prepoznamo povratnik? Črtkana črtica, ki se nahaja 23 stopinj pa pol od ekvatorja in na kateri ne boste verjeli, piše gor severni ali pa južni povratnik. Torej, poglejte, če ga imamo. In če ga imamo, se spomnimo, kako smo se pogovarjali pri kroženju zraka nad Afriko. Smo rekli, da to pravilo velja za cel svet. Če ste že pozabili, potem hitro učbenik v roke in odpremo stran, ki jo bo treba znati vso, stran 10 in skico na strani 11, to je bilo treba znati v prvi konferenci, in se spomnimo, kako kroži zrak nad zemljo. Smo rekli, nad ekvatorjem se zrak ves čas dviguje, potem se visoko v zraku razteza oziroma se premika proti severu ali proti jugu in nekje približno okoli severnega in južnega povratnika se zrak začenja spuščati proti nazaj, proti tlom in potem se pri tleh s vetrovi, stalnimi vetrovi pasati vrača nazaj proti ekvatorju, kjer se spet začenja dvigovati. In tako dobimo neko kroženje zraka na Zemlji. Velja za cel planet. In seveda, videli smo, da se nad ekvatorjem zrak ves čas dviguje, da je tam stalno moče nizkega zračnega pritiska, in vidimo, da se vzdolž južnega povratnika v Južni Ameriki zrak ves čas spušča. To pomeni, da če se pa zrak spušča, je pri tleh vedno več tega zraka, to pomeni, da je tam stalno moče visokega zračnega pritiska. In rekli smo, da tam, kjer je stalno moče visokega zračnega pritiska, tam pričakujemo celo leto sončno, zelo vroče vreme in da če se zrak spušča dol, da je nemogoče, da nastanejo padavine. Zaradi tega tam pričakujemo tudi puščave. No, ampak, zdaj pa, vi si odprite v učbeniku na strani 92, tale zemljevid, ki nam prikazuje
Padavine in klimograme v Južni Ameriki. Poglejmo, če je osnovna trditev o stalnih območjih zračnega pritiska velja. Vzdolž ekvatorja je stalno območje nizkega zračnega pritiska in vidimo, da temnejša kot je barva, več je padavin. To pomeni, vidimo, da ta trditev drži. Zelo veliko padavin, celo leto deževna doba. No, tule pa imamo južni povratnik in vidimo, da na eni strani sicer drži, da je zelo malo padavin, ampak še za tisto stran bomo povedali, da je en drug podnebni dejavnik glavni krivec, da tu ni padavin. No, na tej strani pa vidimo presenetljivo veliko padavin, neverjetno veliko padavin, nad 1500 mm, celo nekaj odtenkov nad 2000 milimetrov. In bi rekli, učitelj pa ne ve, kaj govori, učitelj se je zmotil. Ne, kasneje bomo videli, da je tu en drug podnebni dejavnik, ki je zamešal štrene. Vam pa lahko že v glavi klika. Prav tako tudi za tegale, kater podnebni dejavnik je krivec za to, da imamo ob morju, kjer bi sicer pričakovali padavine, da jih nimamo, da so nastale puščave. In kateri podnebni dejavnik je krivec za to, da imamo ob morju veliko več padavin, kot bi jih pa sicer pričakovali. No, več o tem po, ne po oglasih, ampak po eni drugi temi. Namreč, gremo nekak po vrsti, po pomenu podnebnih dejavnikov, kaj bi torej zaključek o zračnem pritisku rekli, da stalno območje visokega zračnega pritiska ob vzhodni obali Južne Amerike zbledi. Zakaj? Če še ni kliknilo, zaradi tega, ker bomo videli, da se tu nahaja topomorski tok. Topomorski tok pa pomeni veliko izhlapevanje in zaradi tega potem tudi veliko padavin ob obali. Tako, torej vidimo, da v glavnem območje stalnega nizkega zračnega pritiska vpliva na podnebje Južne Amerike, območje stalnega visokega zračnega pritiska vzdolž južnega povratnika pa zbledi. No, mimo grede, ko smo 2 ure nazaj gledali, se pogovarjali o Srednji Ameriki, se rekel, ne bomo se toliko spuščali v podnebje Severne Amerike, ampak ob tej prilike lahko pogledamo, gledajte, severni povratnik gre čez Severno Ameriko in dejansko vidimo, da tule ima Severna Amerika zelo malo padavin, celo so puščave in pol puščave, da je torej puščavsko in pol puščavsko podnebje. Razumljivo zakaj, stalno moče visokega zračnega pritiska, ampak ker je tu zelo ozka, spet vidimo, da vendarle pa je sama ob obalah nekaj vpliva visokega zračnega pritiska, zaradi tega je nekaj več padavin. Kako bomo pa tole tlele razložili? Zakaj je tlele skoraj, da ni padavin? Ob obali smo, pa ni padavin. Kaj že povzroča sušo ob obalah? Ja, hladen morski tok. Več o morskih tokovih malo kasneje. No, zdaj pa pojdimo na naslednji podnebni dejavnik po pomenu v Južni Ameriki. To bo relief. Že ponovimo osnovne scenarije reliefa. Prvič, višje kot gremo, nižje so temperature in več je padavin. To velja v zmerno toplem toplotnem pasu. V Afriki pa smo spoznali, torej v tropskem toplotnem pasu, pa smo spoznali, da je zgodba drugačna. Rekli smo, da više kot gremo, niže so temperature. To sicer drži, vendar iz izjemno vročih komaj pridejo do nekih znosnih prijetnih. In da se to pozna na izhlapevanju, da dejansko v tropskem toplotnem pasu više kot gremo, zaradi tega, ker temperature padajo, da je zaradi tega manj izhlapevanja in potem tudi posledično manj padavin. No, in bomo videli, če ta zgodba, če ta razlaga, če to pravilo delovanja reliefa kot podnebnega dejavnika tudi v Južni Ameriki velja. 2
posledici delovanja reliefa kot podnebnega dejavnika v Južni Ameriki bomo izpostavili. Najprej bomo govorili o Andih. No, moder kvadratek nas bo peljal majhen kasneje v učbenik na stran, na skico na strani 94, mi pa prej poglejmo ponovno tole skico razdelitve reliefa Južne Amerike. Torej, za Ande bi predvidevali, če bi Andi ležali v zmerno toplem toplotnem pasu, da bodo imeli gorsko podnebje z nizkimi temperaturami, z veliko padavinami. Ampak že uvodoma sem vas spomnil, Andi so v Južni Ameriki v tropskem in v subtropskem toplotnem pasu, v glavnem. No, in tam je situacija drugačna. Tam je situacija takšna, kot smo jo spoznali v Afriki. Kaj to pomeni? Res hladno in deževno je samo tule v najvišjih vrhovih Andov, samo v najvišjih predelih. Zakaj? Smo ob ekvatorju in situacija se z dvigovanjem nadmorske višine torej spreminja oziroma dogaja enako, kot smo to spoznali na primeru jezerskega višavja v Afriki. Tule dol na nizkih nadmorskih višinah je zelo vroče in počasi, ko se dvigujemo po pobočju gor, temperature šele postanejo ravno prav primerne za življenje. S tem se tudi padavine nekoliko zmanjšujejo, tudi to je še dodatno, še bolj udobno za življenje, samo najvišji predeli imajo res mraz. No, zdaj pa poglejmo skico na strani 94, poglejmo, kaj nam prikazuje, najprej njeno razlago pod skico, potem poglejmo, kaj imamo na skici prikazano. Bodite pozorni na nadmorske višine. To vam bo dalo misliti, na kakšnih nadmorskih višinah ljudje živijo oziroma na kakšnih nadmorskih višinah ljudje pravzaprav res šele udobno živijo. No, in recimo poglejte na 3000 metrov nadmorske višine, tam pridelujejo ječmen, pšenico in pa krompir. Glejte, pri nas tovrstne poljščine uspevajo samo do 1300 metrov nadmorske višine. Potem je pa že prehladno, da bi res nekaj konkretnega zraslo, da bi se s tem lahko res človek preživljal. Glejte, tu pa na 3000 metrih to gojijo, torej skoraj trikrat više gor to še ni rastlo, kakor pa pri nam. To, glejte, za občutek, kako zelo res so visoke temperature ob ekvatorju, da šele na 3000 metrih nekako postanejo normalne, takšne kot pa pri nas. Ok, torej vidimo, to je vpliv Andov na podnebje Južne Amerike. Zdaj pa pojdimo gledat še vpliv še enega reliefa, še enega dvignjenega dela reliefa. Kateri dvignjeni del reliefa smo že uvodoma izpostavili, ko smo gledali relief Južne Amerike? To so bila višavja. No, in izpostavili smo dve višavji, ki se na tej skici padavin izredno lepo vidijo, izredno lepo se vidi njihov vpliv na podnebje. In sicer tule, kjer je svetla lisa, kjer je manj padavin, je brazilsko višavje, tule tlele imamo pa gvajansko višavje. In poglejte, kako to spremeni, kako ta podnebni dejavnik spremeni osnovno delovanje podnebnega dejavnika stalnega območja zračnega, visokega, nizkega zračnega pritiska vzdolž ekvatorja. Tule poteka ekvator, tu bi pričakovali, da bo zelo veliko padavin, pa jih ni, kajti tu je gvajansko višavje. Nadmorska višina je tja do 1500, 2000 metrov nadmorske višine, temperature se zadeva toliko nižje in je manj izhlapevanja in manj padavin. In enaka zgodba tule pri brazilskem višavju. Glejte, kakšna očitna lisa, ko ni padavin.
Torej, vidimo relief na dveh oziroma treh primerih v Južni Ameriki, vpliva, deluje na podnebje enako kot v Afriki. No, zdaj se še posebej pomislimo pri Afriki, smo rekli, vzdolž ekvatorja je takole nastalo ekvatorialno podnebje, okoli njega po obliki podkve kakšno podnebje. Podnebje, ki ima dve deževni in dve sušni dobi, se imenuje savansko podnebje. No, in najbrž nam bo že klikalo, da bo tule ekvatorialno podnebje, tule in tule pa enako kot v Afriki savansko podnebje. Ampak več o tem naslednjo uro, ko bomo podnebja tudi konkretno pogledali in risali gor po zemljevidu. Ostajata nam pa v tej uri še dva podnebna dejavnika. Naslednjega bomo pogledali, zelo preprost je, oddaljenost od morja. No, deluje po osnovni logiki, tako kot vse povsod po svetu. Morje se počasi segreva in počasi ohlaja, zaradi tega so temperaturne razlike med letnimi časi ob morju manjše, kot pa če smo nekje v notranjosti celine. In pa druga še pomembnejša stvar, ob morju je več izhlapevanje, zaradi tega je teoretično ob morju več padavin kot pa v notranjosti celine. Seveda, če se ne umeša kakšen drug podnebni dejavnik in tu bomo prišli do zadnjega podnebnega dejavnika, ki meša štrene, ki kuha to podnebno čorbo v Južni Ameriki, to so pa morski tokovi. In se spomnimo, poznamo tople in hladne morske tokove, ali pa se spomnimo, kje se nahajajo v atlasu morski tokovi. Nahajajo se na strani 168 in pojdimo pogledati, če ima Južna Amerika kakšne tople ali hladne morske tokove. Sem jih že malo namignil, ampak vseeno nekaj lastnega dela. Torej, gledamo rdeče črtice, ki nam prikazujejo tople morske tokove in pa modre črtice, ki nam prikazujejo hladne morske tokove. Če jaz še odprem tule tale zemljevid padavin, potem, če primerjamo tople in hladne, vidimo očitno značilno delovanje morskih tokov. Tule imamo brazilski topu morski tok, ni se treba zapomniti njegovega imena, ampak tule imamo topu morski tok, posledica je veliko več izhlapevanja in ob obalah veliko padavin. Da pa še nekaj pomislimo, pri vseh celinjah smo spoznali, da tam, kjer je obali topu morski tok in je subtropski toplotni pas, takrat tam nastane katero podnebje, katera vrsta, kateri tip podnebja. Vlažno, ker je veliko padavin, vlažno subtropsko. Tako, torej tule bo tale flika, tule bo vlažno subtropsko podnebje. No, potem pa imamo še dva hladna morska tokova. Hladni morski tok pa pomeni malo izhlapevanja in posledično ob obali malo padavin, zaradi česar potem ob obali ponavadi nastanejo puščave. No, in ta zemljevid nam prikazuje, ki je zelo malo padavin. Tam, kjer je ta rumena barva, tu jih vidimo zelo malo in pa tu jih vidimo zelo malo. In kaj je, kater morski tok je krivec za to, da jih je tu malo? Hladen Falklandski tok. Spet se imena ni treba zapomniti, pomembno je, da veste, da je tu hladen morski tok. In je povzročil nastanek puščave na planoti, kateri planoti? Planoti Patagoniji, torej povzročuje, da ima planota Patagonija puščavsko podnebje. In pa tule imamo, kater hladen morski tok, Humboldtov morski tok, spet si ni treba zapomniti imena, važno, da si zapomnite, da je hladen. In povzročil je nastanek ene puščave, njeno ime pa boste morali vedeti, puščava Atakama je, torej puščava Atakama, poglejte še v atlasu, kje vam piše puščava Atakama. In tudi, če se vrnemo tule nazaj k reliefu, ki smo ga imeli, glede, tudi imamo narisano obalno puščavo Atakamo.
Takole, učenci, upam, da je bila današnja ura razumljiva. Mi smo z njo prišli do konca. Upam, da delate sproti, da je vse jasno, da ne bo nobenih problemov, potem ko se, upam, da čim prej spet v živo vidimo. Do takrat vse najboljše, veliko zdravja in pa srečno.